Prodajaš prek spleta, pazi, lahko te nafopajo. Ja, tudi če prodajaš. Šola preživetja z Jožetom. Preko Bolhe ali katerega drugega oglasnika prodajaš telefon, kamero, uro, harfo. Ja, tudi s harfo so bile že težave. Poročno obleko. Poroka je pač večplastno nevarna stvar. Evo, dokazan. V glavnem, daš ti to lepo na Bolho in se ti javi nek model iz tujine, da tole pa noro, da bi ti nakazal, da ti sam pošel. In ti lepo čakaš na nakazilo. In pol ti on zateži, zakaj še nisi poslal. Ja, zato, ker še ni plačan. In pol on reče, da je že plačan in da bo banka sprostila, ko pride paket. In potem pošle še neko fake bo narejeno, bančno ali PayPal potrdilo. In ti, ok, pošleš. In on se zanimivo ne javlja več. In seveda, narja tudi ni, brez več, ker ga nikoli ni bilo. In temu se reče klasični spletni natek. Vprašanje za milijon dolarjev, evro, kripto, karkoli, nima veze. Kako se temu izognemo? Simple, preprosto, enostavno. Tako, da ne pošljemo stvari, dokler ni denarja. Na PayPal računu, na bančnem računu, ali pa preprosto, v rokah. Preprosto. Ključni trije. Prvič, ne nasedati PayPal in bančnim potrdilom, ker jih razni kupci enostavno ponaredijo. Ne nasedati pa tudi, če grozijo s CIO in FBI-em. Ja, tudi to se je že zgodilo. Drugič, če ti nekdo ponudi več za dostavo, ti pa moraš potem prenakazati del denarja prek Western Uniona neki dostavni firmi, gre 100% za natek. Tretjič, ne pošiljati stvari, dokler denar ni na tvojem PayPal ali bančnem računu. Več o tem, kako vse te lahko nafopajo na varni na internetu.si in ne pozabite lajkat, delit in seveda lumpom se ne pustiti.